Za vašo živino mi vse postorimo in za njo dobro poskrbimo. Mehanizacija Miller v sodelovanju s podjetjem BVL prodaja in servisira krmilno-mešalne prikolice in odjemalce silaže. Hiter in preprost postopek mešanja, natančen izmet krme s patentiranim sistemom EDS, več kot 1000 modelov ter zanesljiva robustna in inovativna tehnika s certifikatom ISO 9001, proizvedena v Nemčiji. Za vse prednosti in modele se oglasite v naših poslovalnicah, na Prevaljah, v Slovenski Bistrici in v Mostah pri Komendi.